29. marec je 88. dan leta v Gregorijanskem koledarju. Ostaja še 277 dni do novega leta. Na današnji dan leta 1990 je bila z zakonom razglašena slovenska himna Zdravljica. Leta 1973 je zadnji ameriški vojak zapustil Vietnam. 29. marca leta 1971 so začeli snemati film Boter. Film so premierno prikazali leta 1972. Tega leta pa je tudi dobil Oskarja za najboljši film, najboljšega igralca in najboljši scenarij. Leta 1969 je na Evroviziji prišlo do nenavadnega zapleta, ker štiri države na prvem mestu so prejele isto številko točk. Ker pravila o ravnanju v takem primeru ni bilo, so si zmago razdelile vse štiri. To so bile Španija, Velika Britanija, Francija in Nizozemska. Težava je bila, ker niso imeli pripravljenih dovolj pokalov in so jih zmagovalcem dostavili naknadno. Leta 1963 se je v Postojni rodil najboljši slovenski strelec vseh časov, Rajmond Debevec. Osvojil je tri olimpijske medalje. Leta 1991 in 1993 je bil po izboru športnih novinarjev dvakrat razglašen za najboljšega strelca leta. Leta 1874 pa se je na današnji dan rodil tudi Rudolf Maister, slovenski pesnik in general.